Pozdravljeni in dobrodošli v Minecraft Slovan. Moje ime je Žan in danes snemam eno igro. Eno zanimivo igro, ki se imenuje Torchlight 2. Oziroma na kratko TL2, kar vam je ljubše. Torchlight 2 je ena izmed RPG iger in je dosegljiva na Steamu, če bo koga ta igra zanimala. In nedvomno vas bo. Bo seveda link za njo oziroma link za Steam, kjer lahko dobite v opisu. Lahko pa dobite tudi na njeni uradni strani. Oba ta linka bota seveda v opisu. Zdaj to šla je dvojko, so nadeljeni prijetni ljudje iz Uni Gamesov. Če gremo na New Game, Torchlight 2 lahko izbirate med štirimi klasami in to so Ember Mage, Berserker, Engineer in pa Outlander. Torchlight 2 imate na izbiro tudi različne živali, ki vam pomagajo skozi vaše dogodiščine. Živali vam bom pokazal z njih par sekund, zdaj pa če si naredimo novega karakterja. Na izbiro lahko imate ženski in pa moški spol, malo preureditve, braza, lasov in pa barva lasov in pa gumb za naključno izbiranje. Tam je lahko kar ženski spol. Dogor vidite, da imate še malo opisan za vsak las posebej njihove značilnosti. Zdaj, jaz sem se odločil, da bom igral kar Ember Mage-a. Ženski spol, seveda. Obraz črn, seveda ne bom. Lasi. Rečemo tako če. Barva las, ne stane java. Ime. Kot vedno, skoraj nič osebno. In gremo naprej. Točno dvojka lahko izbirate med 10 živalimi. To so panter, bulldog, cat, čakavari, ni zanimivo, pa pilon, feret, hawk, badger, owl pa wolf. Wolf. Tole je panter, ki ga imam trenutno, bulldog in pa malo prireditve za vaše živali. Maček. Čakavari. Ljubo. Papilon. Feret. Hawk. Badger. Owl in pa wolf. Aj, jaz bom kar sobo, ne. Ime. Imamo malo naključno izbiranje. Sherlock. Ne. Shadow. Pa ne ne. Spet Shadow. Sputnik. Rečemo Skyler. Stopen težavnosti, casual, normal, veteran, elite in pa seveda hardcore mode. Zdaj smo šel danes kar veteran mode. Na izbiro lahko imate single player igranje, internet in pa LAN. Jaz grem kar prek interneta. Um,
Zdaj, to bi bilo za enkrat to, zdaj pa če gremo v sam gameplay. Zdaj, veliko stvari smo že, oziroma sem že povedal v Torchlight 2, ko je bila še v beti. Tako da ja, če sem kaj povedal dvakrat, zato bolj ško pa enkrat. Tako da ja, ime mape, rečemo tele dve. Gameplay. Password. Description. Password, kako vem. Okay. In gremo. Torchlight 2, dame in gospodje. Zdaj, tale videoposnetek smo že videli, ne, seveda, ko sem delal gameplay, ko je bila še v beti. Ampak sedaj ni več v beti, da je prišla celotna igra ven. In vam je bo malce razkazal, ne, da. Trenutno smo čisto na začetnem območju Torchlight 2. Nekem malem začasnem kampu. Tule je Destroyer iz Torchlight 1, če mogoče poznate. Prva misija, ne? Prva quest. Act 1. Wake of the Alchemist. Tako da ja igramo na veteran mode, tako da bo jednik challenge. Sad upam da je. Začetni skill je očitno nekakšna magma spear. Če pritisnete I, lahko vidite svoj inventory. Trenutno seveda level 1. Začetna orožja, začetne obleke. Tole so character panel, kjer si lahko dvignete različne stvari, kot naprimer strength, dexterity, focus in pa vitality. Vsaka stvar ima svoj pomen. Naprimer vitality increases health, total armor and chance of shield, ja, ok. Poveča vaš HP, armor in pa če imate shield, poveča možnost, da z njim tudi kaj je, ko bi temu rekel, tudi kaj je blokate, ne, kak napad. Torej na začetku je dokaj lahk, ampak se postopoma seveda povečuje težavnost. Tako da ja, sem se lelo lampo.
Seveda, ker se v Italiji, ker to je seveda najboljša stvar, ne, verjente mi, verjente mi. Tudi lahko vidite vse vaše skille, Inferno skill, Frost skills in pa Storm skills. Zdaj trenutno še jaz kaj ne poznam, pa le klas, kaj je velik. Ne vem, kaj bi še dal glih, bom počakal do mesta, do prvega mesta, to tle dvojke, pa bomo tam si tole update-ati, tele skille. Pozabil sem, če dodam, če ne vete, vaše živali imajo seveda veliko pomena v tej igrici. Pomagajo vam seveda vam premagati čim hitreje sovražnika. Vam nosijo stvari, vam prinese kakšne stvari iz mesta, naprimer kakve osnovne stvari, health potion in pa za waypoint portal pa identify scroll, osnovne stvari in pa prodaja vam seveda vaše stvari, da vam ni treba za vsako hoditi v mesto, tako kot naprimer pri Diablo trojki, ne, ampak v redu. Tako da, točka dvojka je edina igra tega žanra, ki ima to možnost, ki ima živali, da vam pomagajo. Da vam ni treba za vsako srnje iti v mesto, ne. Zato le še zaenkrat dokaj lahko. Ampak, koliko sem že rekel, postopoma se povečuje. Bomba. Nekatere stvari, oziroma nekatere živadi imajo, seveda, kot se zelo lahko videli, ne ščite, ne, blokira vaše napade, logično, se zato pa je ščit. Vsak klas ima svojo charge bar, to je tale stvar, ki jo spodi. In pa vsak klas ima različno, seveda, ne, charge bar. Zdaj, za Ember Mage glih ne vem, če malo preberem. Damage range gains charge by damaging enemies when the charge bar is full. Damage range achieves total concentration for 20 seconds. During this period, skill costs no mana and skill damage is increased by 25%. Charge will decay after a period of initiativity. Okay. To je bistvo, kar podoben. Dobro na charge bar, ko pri Berserkerju. Tudi to mi je kar všeč. Zdaj, eden izmed zanimivih klasov je seveda inženir, ki ga še trenutno do zdaj nisem še probal. Probal sem sam Berserkerja in pa Outlanderja. Tako da, inženir je en izmed bolj support klasov in ga bo seveda treba sprobati, ker je kar zabaven klas za igrati.
In tole je prvi večji champion. Champion boss, ki pa ga ni bilo težko biti. Mrtvi stražari, mrtvi vojaki, ni panike. In pa našli smo tudi golden key, ki odpira zlate in samo zlate škatle. Zlate škatle se pa skrivajo po celotnem svetu, sem treba jo najti. Da, če niste videli hodni predi temelje predeli questi, zdaj lahko vidite, če kliknete M, se vam odpre map v malo bolj pregledni obliki, hodni do te tele zvezdice, tam je tudi quest in do taj se moram seveda prebiti čez horde zombijo in pa različnih stvorov, takšnih in takšnih, ja. Ne vem, zakaj sem zelo hilo porabil, ampak reda, ni panike. Se zgodi tudi najboljšim, ali pač. Je pa velik plus pri Torchlight dvojki tudi ta, da je zmerom, ko zlaupate nov svet, se vam nikoli ni isto. Tule smo enemu pomagali, enemu vojaku, rešili smo mu življenje. In dal nam bo seveda nagrado. Rečemo tole. Slab most. Nič kaj posebnega. Zdaj se sprašuje, da kako hodim nazaj, hočem najti chest. Mislim, da bo tam, neko nismo še raziskali me. Mislim, da je. Mislim, da je. Slapek. To the angler. Tudi lahko tudi vidite, kjer skille še nismo uporabili, unspent stat points, unspent skill points. In tole je prvo mesto, Torchlight dvojke. Eldren, Grand Region. Tudi lahko seveda kupite napoje, takšne in drugačne. Prodate svoje stvari.
Če gremo do blacksmitha, mogoče si kupiti kaj malo boljšega, prodati tole kramo. Mislim, da smo še malo premali level, ampak v redu. V bistvu še sploh nič ne moramo kupiti. Top. Mislim, da je kak ljubitelj topov, to je bolj narejen za topi pa kladiva. Rečemo tole kladivo, je še najboljša varianta. So bolj narejeni za kladiva pa topi pa šarjanko so bolj narejeni za inženirja, class inženirja. To damo. Damo. Tole gor. In tole so džemi, ki jih lahko stavite v vaša orožja in pa armor. Naprimer tale Flame Ember Spec džem vam da plus 8 fire armor in pa plus 7 fire damage. Kaj še imamo, ok, tega. Mogoče se lahko kak armor kupimo boljši, je kaka možnost? Ne. Ne. Nima. Vse. 780 golda. Tole stane po 547, daj še prešparimo gold, dame in gospodje. Ok. Jacoby. Oh my god. Kupim si malo health potion. Takole. Dodamo tole. Jel samo. Tu lagimo malo ribe lovita, ne? Zakaj pa ne? Mogoče se nam pa kaj usili, a ne le? Orsnout. Zdaj ribla date vašmu vaši živali in ga spremenite v različne stvari. Zdaj tole ga spremeni za 5 minut v Warbeasta, če vam pokažem. Yes, až rau. Ok. Gremo po misijo. Edren. Level 5. Dačmo.
Okay. Cosa ci proviamo? No, level 3. Vediamo che sa che tu la ci parte la mano mia, ma che esplodare, scappa me. Tale, Gem si dà un suo stash. Ma te la suo stash, io la che sono vivita in pacer stash, io la si video, in si venzi ma snega. Skilli. Vieni qua Briseo. Vedi chi c'è spettino. Ice Blast. Stealth Mastery. Prismatic Bolt. Racimo. In dobre szwali, mojego. What does she drought nearby falls? Signore, il moccato non è lì. Ah, dopo... Insomma... Qui c'è taccio, insomma, dai, no. Mi sgrugge. Vanquish per scout. Usi, eh? Armor schematics. Ok. Tridio stili. Opa che demon, eh? No prey. No prey. No prey is not wrong. Oh. You don't have much mana. Follow the mom, follow bow with the mom on Givalt, so another. Large, but other Krikuda. In tale skill esame ne avrete domani. Level 4. Zeme, ne vedete mane, opak je pa učinkovit. Boss. In charge bari në pomena, tak dhe mam neo me eno. Mane. Ka dhe zmi në fajn. Se bu shumë atë të le skilo për ava. Atë të të të.
za vsak primer. Kar lepo napredujemo, moram priznati. O, očitno smo zašli v pokopališče. Možno, da je tole plito. Mimika. Ona tam je so vrata, fitno. Dungeon. Level 6 do 8. Jaz pa sem level 4. Speaking of, like, ja, das ist ja, erst, ja, okay, okay, okay. Mogoče mal skill tule. Focus, 30 mana, seveda. Tore damo. Naj, našem petu. A, tudi je šagranka. Tore prešparimo. Tečemo. Ok. Gremo. The corrupted crypt. Наш первый данжен. Наредим бы подачки для земля мана, а он пока по очень вид. Porabi tole čarč bar, ki je že zdanjem več. Fantastično.